če izhajam iz vaše iztočnice, kaj je vseživljenjsko učenje, bi poudaril to, kar smo zapisali v strategiji vseživljenjskosti učenja, ki jo je leta 2007 sprejelo tedanje ministrstvo, ki se je tedaj imenovalo Ministrstvo za šolstvo in šport. In sicer, da naj bi uveljavljali vseživljenjskost učenja kot vodilno načelo vsega izobraževanja in učenja in kot temeljno družbeno razvojno strategijo. Domnevam, da marsikomu ta stavek ne pove veliko, zato bi ga poskušal nekako bolj opredeliti. Prvič je to, da ne smemo zamenjevati vseživljenjskost učenja z izobraževanjem odraslih, kot običajno pa dostikrat delamo. Vseživljenjsko učenje se začne od rojstva, poteka celo življenje in se konča ob koncu našega življenja. Se pravi, to učenje je prisotno tako v predšolski dobi, kot v času šolanja in v času nadaljevanja izobraževanja po končanem šolanju. V šoli bi morali pridobiti motivacijo, zagon za vse učenje, ki sledi potem. Politika vzgoje in izobraževanja ima dve slabosti. Eno je, da ne namenja dovolj pozornosti razvijanju navad učenja, veselja do učenja in ostaja pravzaprav pri tem, da poskuša učencem dati čim več znanja, kot da je to pravzaprav bistveno za življenje. Druga slabost je, da šolska izobraževalna politika zapostavlja sistemsko urejanje izobraževanja odraslih. Izobraževanje odraslih je v primerjavi z izobraževanjem mladine šibkejša točka ali pa mogoče pomanjkljivost šolske izobraževalne politike. V nasprotju s tem politika zelo izrablja vseživljenjskost učenja kot parolo, s katero pridobiva politične točke. Tako recimo v strategiji dolgoročnega razvoja, kot je strategija dolgožive družbe, vizija Slovenije do leta 50, govori o tem, da je vseživljenjskost učenja najpomembnejši element razvoja. V nasprotju s tem pa ukrepi ne potrjujejo tega, kar sicer politika razglaša.